V galeriji Foton v novembru predstavljamo relativno mladega avtorja z Dunaja oziroma iz Avstrije, ki prihaja pravzaprav z Koroške, Markusa Guschelbauerja. O tem sodelovanju bi na začetku povedal to, da je plod sodelovanja z pomembno galerijo z Dunaja, to je fotogaleriji Vin, pri kateri oziroma v kateri Foton trenutno predstavlja del svojega velikega projekta z naslovom Aftermath, katerega del se pa nahaja tudi trenutno v naši, torej Fotonovi galeriji na Dunaju. Del tega sodelovanja pa je gostovanje Markusa Guschelbauerja tukaj v Fotonu. Običajno se o tovrstnih gostovanjih dogovarjamo s tujimi partnerji kakšno leto naprej, tako da je razstava Markusa Guschelbauerja letos kot druga razstava nekega avstrijskega umetnika, seveda bila dogovorjena lansko leto. Verjetno se zainteresirani spominjajo tudi razstave precej znanega avstrijskega kolektiva oziroma dua Gram, ki smo jih predstavljali v galeriji Foton v mesecu juniju, torej v času, ko smo tukaj gostili kar nekaj razstav, torej pri nas v Fotonu in v Ljubljani, v času ljubljanskega meseca fotografije. Ampak vrnimo se k razstavi Markusa Guschelbauerja. Kot umetnik, kot človek, ki prihaja z Koroške in pa zlasti, kot mi je sam govoril, nekdo, ki je bil rojen na vasi, katerega starši so kmetje in ki je do svojega praktično 20. leta ob srednjem šolanju in pa začetkih torej poklicnega šolanja veliko delal na zemlji, je Markus Guschelbauer dejansko razvil, bi rekli, poseben odnos do zemlje. Tako da ni čudnega, če se večina njegovih projektov ukvarja z nekimi bazičnimi pojavi, fenomeni, ki so povezani z naravo. Tukaj za mano lahko vidimo dve fotografiji, ki sta narejeni v črno-beli tehniki in v katerih lahko že vidimo, gre za eno zgodnejših serij, že lahko vidimo neke osnovne principe tega, kar bo Markus Guschelbauer kasneje še veliko bolj potenciral v svojem delu. Se pravi, imamo na eni strani nek posnetek iz narave, ki pa je skrbno izbran. Izbran je po logiki določene simetrije, nekega posebnega reda, ki ga tudi sicer Markus zmeraj nekako v sili naravi. On pride v naravo in vzpostavi tam nek svoj ordnung, nek svoj red. In v tem primeru je ta intervencija pač narejena na eni strani z neko folijo, izbral je nek pač določen pogled, nekaj, kar pač iz enostavnega pejsaža naredi nek izsek, ki je seveda artificielno definiran. Se pravi, da gre za nek poseg, ki sicer za razliko od tega, kar so počeli v 60-ih, 70-ih, tako imenovani land artisti, kar je počel land art, Markus Guschelbauer v bistvu inscenira neke prizore v naravi za kamero. Se pravi, tu se vse dogaja v njegovih delih za pogled kamere. Spet za razliko od land arta, kjer pride Richard Longo v naravo, nekaj naredi, eni pripeljejo buldožerje, drugi z lopatkami premečejo zemljo, travo, listje itd. No, Markus Guschelbauer tukaj v bistvu pride in nekaj naredi v tem koščku narave, v tem primeru v tem gozdu, to posname in potem pač to poberi in odide. In to je pač njegova akcija, ki je toliko pač efemerna, koliko je ta poseg v naravi seveda efemeren. Ne? Spet za razliko od land arta, ne? Kjer seveda imajo
umetniki land arta vsaj pretenzijo, da bi pomembne vplivali na izgled, tudi dolgoročne vplivali na izgled neke konkretne krajine. Ne? Zdaj, za razliko od dela, o katerem sem malo prej govoril, je recimo serija Pogledi na Koroško nekoliko bolj metaforična. Kot lahko vidimo, gre za stvari, ki gre za dela, ki so v osnovi pejsažna fotografija, ki so pa seveda ti pogledi ne, zastrti z črnimi zastori. Zdaj, kot že prej omenjeno, Markus Guschelbauer je živel na vasi, je bil prisiljen delati na polju, je pa imel s tem težave, kot je imel težave z odraščanjem v takšni družini, kot je pač njegova družina bila, je imel tudi, kot mi je govoril, težave z odraščanjem na Koroškem, takšna kot je bila tudi nekoč, ne, pa kot vemo se politična in tudi sicer neka duhovna klima na Koroškem, kot slišimo, spreminja v zadnjih letih. In zato je v nekem obdobju svojega ustvarjanja pač ustvaril taka dela, kot jih vidimo. Se pravi, ti pogledi so zastrti z črnimi zavesami. Ne, tako da to na nek način govori o tem, kaj si Markus o teh krajih in o Koroški nasploh seveda misli. Večina njegovih del pa je bolj izrazito bi rekel, konceptualističnih. Gre za dela, kjer lahko vidimo kot recimo delo Apfelbaum oziroma jablana, ki ima v ozadju, kjer je pač ozadje prikril z tremi folijami različnih barv, tako da deluje, kot da bi jablano presadil v studio. Seveda gre ponovno za neke intervencije na terenu samem in s temi intervencijami potem dobi neke zanimive kompozicije, ne, kjer včasih bolj, včasih manj deluje, ne, kot da gre za studijske posnetke, včasih pa tudi dejansko gre za studijske posnetke. Ne, tako da vse to, kar je pri njem del narave ali pa del artificialnega, ne, recimo tudi studijskega, ne, se lahko v nekih določenih delih ali pa nekih serijah začne mešati. In mislim, da je to tudi v nekem določenem pomenskem segmentu avtorjev namen, se pravi, da pač nekako, kot rečemo, preizprašuje vlogo in narave in kulture, ne? Zlasti v tistih delih, ne, kjer, kot vidimo, ne, se pač navezuje tudi na neke neka obdobja v zgodovini umetnosti, ne, oziroma potem zgodovinarje umetnosti, ne, radi najdevamo v takih delih neke reference, neke povezave z ali obdobji ali s posameznimi umetniki.